preverjamo, ali so posebni gostje res posebni. Benjamin, zdravo. Zdravo, živjo. Ste res najbolj posebna glasbena zasedba z Gorenjske? To je vedno težko se opredeliti, ampak mi se imamo za posebne in s tem smo tudi najbolj posebni. V Daji Radioaktivno smo se srečali že 18. junija 2019, takrat skladbo s teboj. Ste še vedno petčlanska zasedba? Še vedno petčlanska zasedba in z enakimi člani kot od začetka. Razmišljam, mogoče pa ste posebni zato, ker se vozite z vlakom. Ja, mogoče tudi. Vse kle je vlak bolj kot prispodoba, kaj bi radi v življenju, kam bi šli. Bolje to, da sprazniš glavo in samo greš. Torej, se sedeš na vlak in pustiš vse za seboj. Točno tako. Rad hodiš v neznano? Mislim, zelo rad. Je pa to vedno, ni to vedno lahko. Sploh, če si sam na tej poti, fajn je vedno kakšno družbo imeti pa skupaj jeti. To je videti tudi v videu podobi, ki pa se dogaja vse kje drugje kot pa na vlaku. Ja, glih s tem smo hoteli prikazati, da je vlak v vsej tej zgodbi v bistvu prispodoba in da sploh ni nujno, da je vlak, da nikam greš, ampak samo da nikam greš in da odmisliš stvari, ko jih imaš polno glavo. Si se kdaj izgubil v gozdu? Verjetno sem se kdaj, ko sem bil manjši, mlajši, ko smo se še kot otroci veliki igrali v gozdu. Verjetno se kdaj pripetil kaj tazga. Nekaj pesmi že imate za sabo, kako gledate naprej? Gledamo optimistično naprej, veliko imamo še enih sklad za pokazati, za osvedeti. Sigurno pa enkrat v prihodnosti upamo, da tudi čim prej pride album ven z vsemi temi komadi, ki so že vzune in seveda z novimi skladbami. Bova pa vašo najnovejšo sedaj spustila tudi v eter, zato popeli nas naprej z vlakom. Tako je. Ja, živajte, ko imate polno glavo vsega, pojte ven, odpeljte se v neznano, sigurno se bojo najdel odgovori in rešitve na vse težave in probleme. In imajte se radi. Se na vlak pustim vse za seboj, kar sem imel s tole pesmijo. Pustim sledi, odpravim ta novi svet in pozavim na tuje ljudi. No, se zavem, ljubezen naraste in sem pri. In se pravi ta novi svet. In grem naprej iskat nove stvari. In se odpravim ta novi svet. In grem
naprej iskat nove stvari. Я люблю.